Lepo pozdravljeni. Izredni strokovni nadzor obravnave 4-letnega dečka z opečeno nogo, ki so mu o prihodu na celjsko urgenco odredili hitri test na okužbo z novim koronavirusom, katerega rezultate je moral čakati 40 minut, je pokazal, da ta časovni odmik začetka obravnave ni vplival na potek zdravljenja. Pri zdravljenju ni prišlo do strokovne napake. V bolnišnici pa obžalujejo, da deček ni čakal na rezultat testa v bolnišnici v primernih prostorih, ki jih imajo določene za to, da bi lahko pod medicinskim nadzorom lažje obvladovali njegovo bolečino. Temu bi se po navedbah vodstva bolnišnice lahko izognili z obravnavo otroka v sivi coni oziroma v območju, v katerem obravnavajo bolnike s sumom na COVID-19, kot določa ločena klinična pot obravnave za COVID-ne nujne kirurške bolnike. Minuli teden je bilo pri nas potrjenih nekaj več kot 5500 okužb z novim koronavirusom, kar je približno 600 manj kot v tednu prej. Rahlo se je zmanjšalo število hospitaliziranih covidnih bolnikov, število tistih, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje, pa je ostalo na enaki ravni. V nedeljo so opravili 1012 PCR testov in z njimi potrdili 186 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je tako znašal 18,4%. V bolnišnicah zdravijo 422 covidnih bolnikov, 121 jih potrebuje intenzivno zdravljenje. Včeraj je žal umrlo 6 oseb. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas cepljenih 54% prebivalstva. Med starejšimi od 18 let je z enim odmerkom cepljenih 64%. Med starejšimi od 50 let pa 75%. Z vsemi odmerki cepiva je cepljenih 49% celotnega prebivalstva. Z današnjim dnem se zapira bolnišnica v Sežani. Zmanjšujejo se kapacitete na navadnih oddelkih v UKC Ljubljana ter celjski in novomeški bolnišnici. Kapacitete za potrebe intenzivnega zdravljenja pa se v 10 bolnišnicah po državi ohranjajo pri 131 posteljah. Več o aktualnem stanju glede COVID-19 je na današnji vladi novinarski konferenci spregovoril minister za zdravje Janez Poklukar. Kar se tiče odločitve glede cepljenja, posvetovalne skupine za cepljenje pri Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, pa naslednje informacije oziroma sklepi, ki jih je sprejela skupina. Predlagajo, da se tretji poživitveni odmerek poleg oskrbovancev domov starejših občanov in pa posebej ranljivih kroničnih bolnikov priporoči za vse osebe starejše od 65 let. Člani posvetovalne skupine priporočajo tudi, da se za cepljenje proti COVID-19 uporabljajo mRNA cepiva. Vektorska cepiva se lahko uporabljajo v primeru kontraindikacij za cepljenje z mRNA cepivi ali na izrecno željo osebe ob seznanitvi seveda z možnimi neželenimi učinki. Zaradi novih podatkov o možnosti nekoliko povečanega tveganja za pojav miokarditisa oziroma perikarditisa oziroma drugače vnetja srčne mišice oziroma obsrčnika ob cepljenju s cepivom Spikevax oziroma Moderna v primerjavi s cepivom Comirnaty oziroma Pfizer. Člani posvetovalne skupine tudi priporočajo, da pri mlajših osebah od 30 let prednostno uporabimo cepivo Comirnaty oziroma Pfizer. Zagrebška policija je prejšnji petek pri pripadniku elitne hrvaške vojaške enote, ki ni bil v službi, našla mamila. Po testiranju vojaka so ugotovili, da je pozitiven na kokain. Proti pripadniku vojske so vložili kazensko ovadbo, sledil bo disciplinski postopek. Petkov primer uporabe kokaina je že 5. od julija med pripadniki elitne vojaške enote, ki veljajo za najbolj usposobljene pripadnike hrvaške vojske. Hrvaški mediji poročajo, da elitna enota ni edina v hrvaški vojski, v kateri so v zadnjem času odkrili pripadnike, ki so uživali kokain. Zaenkrat pa še ni uradnih informacij o preiskavah v vojski.
V Nemčiji danes socialdemokrati, zeleni in liberalci nadaljujejo pogovore o oblikovanju tako imenovane semaforske koalicije. Predstavniki strank doslej niso razkrili podrobnosti pogovorov, vendar pa, kot kaže, bi lahko prišlo do nesoglasi glede davkov, javnega dolga ter financiranja zelenega prehoda. Na volitvah konec septembra so v Nemčiji s 25,7% glasov zmagali socialdemokrati. Medtem, ko so si programsko blizu zelenimi, so razlike z liberalci večje, predvsem glede vloge države v družbi in gospodarstvu. Novi Bundestag se bo na ustanovni seji sestal 26. oktobra, medtem, ko bo trenutna vlada s kanclerko Angelo Merkel posle opravljala do izvolitve novega kanclerja. Kot ciljni datum, do katerega bi Nemčija lahko dobila novo vlado, se pogosto omenja Božič. Sledi še vreme. Popoldne se bo od severozahoda jasnilo, veter bo oslabel. Jutri bo sprva oblačno, čez dan se bo razjasnilo. Več pa v vremenski napovedi. Dopoldne bo rahel dež na vzhodu ponehal, od severozahoda se bo jasnilo, na vzhodu šele pozno popoldne ali zvečer. Pihal bo severni do severovzhodni veter, na primorskem šibka do zmerna burja. Veter bo popoldne postopno ponehal. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 14, na primorskem do okoli 18 stopinj Celzija. Jutri bo sprva večinoma oblačno. Popoldne se bo oblačnost trgala, možna bo kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 7, na primorskem do okoli 10, najvišje dnevne od 10 do 14, na primorskem do 17 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.